Pozdravljeni. Veliko v tem nemirnem času govorimo o miru. Še posebej kristjani govorimo, da lahko v težkih trenutkih doživimo mir od Boga. Jezus je povedal: mir vam zapuščam, svoj mir vam dajem. Ne dajem vam ga, kakor daje svet. Vaše srce naj se ne vznemirja in ne plaši. Jezus govori, da nam daje svoj mir. Jezus tudi govori o miru, ki ga daje svet, vendar Jezus pove, da je to drugačen mir. Poglejmo najprej mir v tem svetu. Mir v tem svetu je vedno odvisen od mirnih okoliščin. Ko nimamo težav, problemov, imamo v srcu mir. To je zelo jasno vidno zdaj. Težave, strah, ali bomo okuženi, zboleli. Pred nekaj tedni nihče ni o tem razmišljal in se vznemirjal. Človeško srce v tem svetu je nemirno in skrbi nas za mnogo stvari. Trenutno smo v situaciji, kako premagati koronavirus. Potem, kako dolgo bo trajalo, da začnemo živeti normalno življenje. Resnica je ta, da živimo v nemirnem svetu. Mir sveta je zelo nestabilen in je odvisen od zunanjih dejavnikov ali okoliščin. Poglejmo zdaj mir, o katerem govori Jezus. Dajem vam drugačen mir, kot ga daje svet. Dajem vam svoj mir. Vaše srce naj se ne vznemirja in plaši. Svetopisemska beseda mir, hebrejski šalom, pomeni želim ti mir, srečo, zdravje, dobro prihodnost, harmonijo v življenju. Že prerok v Stari zavezi piše: vem za načrte, ki jih imam z vami, govori Gospod. Načrte blaginje in ne nesreče, da vam dam prihodnost in upanje. Jezusova služba na zemlji, ali sam Jezus je govoril: jaz sem prišel, da bi imeli življenje in ga imeli v obilju. Jezus, Božja beseda, preroki v Stari zavezi, vsi nekako govorijo o upanju, o miru, ki ga daje ali ponuja Bog. Toda realnost v življenju je velikokrat drugačna od šaloma. Ko govorimo o miru, moramo omeniti še nekaj, in to so človeški odnosi. Velikokrat se ne zavedamo, da so porušeni človeški odnosi največji povzročitelji nemiru v srcu. Lahko bi jim tudi rekli tatovi miru. Zdaj je vse usmerjeno v koronavirus. Ko bo ta težki čas mimo, se bomo ukvarjali z drugimi problemi. Zanimivo je, ko imamo mir v svetu, ta zunanji mir, imamo največ problemov s porušenimi odnosi ali notranjim nemirom. Kdaj je človeštvo izgubilo notranji mir? Moramo se vrniti v raj, na začetek Svetega pisma. Odnos med Bogom in človekom je bil čudovit. Dokler sta Adam in Eva zaupala Bogu, je bila harmonija. Ko sta pa Adam in Eva storila nekaj, za kar je Bog rekel, da ni dobro, da bosta spoznala hudo, se je porušil odnos. Ker nista več zaupala Bogu, je v njuno življenje prišel strah, občutek krivde, negotovost. Rekel je: slišal sem tvoj glas v vrtu, pa sem se zbal, ker sem nag in se skril. Sem se skril, pravi Adam Bogu. Človeško srce je prišel strah, človek je izgubil mir. Mogoče se smejimo tej zgodbi iz raja. Mogoče pravimo, to je samo pravljica, mit. Toda dejstvo je,
da se še danes človeštvo skriva pred Bogom. Nekje globoko v našem srcu je nemir, občutek krivde, ker ne živimo v harmoniji. Zaradi tega smo večni iskalci miru. Na vsak način hočemo se znebiti ali rešiti tega občutka. Mnogi preko religije. Želim delati dobre stvari, da bo Bog zadovoljen z mano. Drugi nočejo imeti nič skupnega z Bogom. Smo pač gola slučajnost, nimamo nobenih odgovornosti, lahko živimo po notranjih vzgibih in občutkih. Potem lahko vidimo ljudi, ki se zatekajo k raznim vzhodnim religijam, filozofijam, da bi nekako našli notranjo ravnovesje, mir. Toda naše srce pa ostaja nemirno. Dokler ne postavimo ponovno tisto, kar smo porušili, ne moremo najti miru. Kralj David pravi: zakaj svoje grehe priznavam? Moj greh je vedno pred mano. Beseda greh pomeni zgrešiti cilj v življenju. Kaj je storil kralj David? Tisti, ki poznamo Sveto pismo, vemo, da je speljal žensko drugemu moškemu. Potem je moža dal na zviti način ubiti, da bi si prilastil njegovo ženo. David je porušil odnos med možem in ženo. David je porušil odnos med sabo in tem moškim. V bistvu je bil ta moški njegov vojak. David je porušil svoj odnos z Bogom. Prevara, laž, sebičnost, nekontrolirano poželenje je prišlo v Davidovo življenje, njegovo srce. Njegovo srce je izgubilo mir. Sveto pismo pravi, da smo vsi zgrešili. Ni pravičnega niti enega, ni razumnega, ni ga, ki bi iskal Boga. Vsi smo porušili odnos z Bogom. Koronavirus bo mimo, ponovno bo prišel zunanji mir, mir tega sveta, ki bo trajal tako dolgo, dokler bodo okoliščine dobre. Toda postavlja se pomembno vprašanje, ali bo v našem srcu mir, ki ga daje Jezus. Mir, ki ga dajejo urejeni ali zgrajeni odnosi. Mir, ki ga daje Jezus, je drugačen. V knjigi Pregovorov beremo: v srcu teh, ki kujejo hudobijo, bo razočaranje. Pri teh, ki snujejo mir, pa bo veselje. Mir, ki ga daje Jezus, prinaša veselje. Želimo Jezu mir? Želimo ponovno zgraditi porušen odnos z Bogom? Se spraviti z njim? Brez sprave z Bogom je nemogoče najti mir v svojem srcu. Za nekoga je to mogoče žalostna novica, ker noče imeti nič skupnega z Bogom. Za tisti, ki so pripravljeni urediti, zgraditi odnos z njim, je to vesela novica. Sprava z Bogom, zgraditi odnos z njim, je praktičen korak. Tako kot sta Adam in Eva se odločila, da ne bosta več zaupala Bogu, se moramo mi odločiti, da mu ponovno želimo zaupati. To je odločitev vsakega posameznika. To je korak vere. Bog je namreč svet tako vzljubil, da je dal svojega edinorodnega sina, da bi se nihče, kdor veruje vam, ne pogubil, ampak bi imel večno življenje. Želiš zaupati Bogu, da te res ljubi? Prebrali smo: Bog namreč svet tako ljubi. Bog ljubi človeka.
Želiš verovati, da je nekdo že zgradil odnos? Dal je svojega edino rojenega sina, da bi se nihče, kdor veruje vam, ne pogubil, ampak bi imel večno življenje. Jezus je že uredil odnos med Bogom in človekom. Sveto pismo pravi, da je plačilo za greh smrt, ali mi smo izgubili skupnost z Bogom, porušili odnos. Toda Jezus je prišel na ta svet in umrl namesto nas, da lahko ponovno mi zgradimo odnos z njim. Urediti odnos z Bogom pomeni vrnitev na mesto, za katerega smo bili ustvarjeni. To je cilj. Šalom se bo nekega dne resnično izpolnil v vsej polnini in vladal v večnosti. Jezus je umrl za nas, da bi imeli večno življenje, pravi Božja beseda. Če želiš zaupati, verovati, potem se obrni nazaj k Bogu. Stran od zgrešenega cilja, stran od greha v življenju. Priznaj svoje grehe, da nisi imel odnosa z Bogom in prosi Jezusa za odpuščanje. Sveto pismo pravi, če pa svoje grehe priznavamo, nam jih bo odpustil in nas očistil vse krivičnosti, saj je zvest in pravičen. Ali želiš moliti? Ali želiš prav zdaj ponovno zgraditi svoj odnos z Bogom? Povabim te, da lahko skupaj molimo v tem trenutku. Bog, oprosti me, ker je bil moj odnos s tabo porušen. Nisem veroval, ali mogoče slišal, da me ti resnično ljubiš. Želim ti ponovno zaupati. Odpiram ti srce, pomagaj mi, da verujem, da si umrl za moje grehe, da si umrl namesto mene, ker me tako ljubiš in ponovno želiš spostaviti odnos med mano in Bogom. Bog, pomaga mi. Prosim te, Jezus, da pride zdaj tvoj mir v moje srce, ki ni odvisen od zunanjih okoliščin, ampak od odnosa s tabo, dragi Jezus. Amen. Skozi to molitev bo Bog deloval v tvojem življenju. Dal ti bo popolnoma novo življenje. Postal boš graditelj odnosov. Hotel boš urediti odnose z ljudmi, katere mogoče imaš porušene. Ne bo vedno lahko, tudi to bo notranje izpolnilo tvoje srce z mirom, veseljem, da boš lahko premagal vse težave. Zahvaljeval se boš Bogu celo za trenutke, skozi katere si mora iti v času koronavirusa. Kajti tvoje življenje bo popolnoma spremenjeno. Mir, ki ga daje Jezus, nam daje moč, da se lahko soočimo z vsakršnim strahom, nemirom in situacijo. Jezus je dejal, ko se je soočil v svojem življenju z najbolj težkimi trenutki: zdaj je moja duša vznemirjena. In kaj naj rečem? Oče, reši me iz te ure. Za voljo tega sem vendar prišel v to uro. Ko se je Jezus srečeval s trpljenjem in smrtjo, najprej vidimo ta zunanji nemir. Zdaj je moja duša vznemirjena. In potem vidimo v Jezusu notranji mir. Zaradi tega sem vendar prišel, da izpolnim Božjo voljo ali Božji načrt.
Mi se srečujemo z zunanjim nemirom, strahom, koronavirusom. Toda notranji mir, ki ga daje Jezus, nam bo dal moč, da premagamo tudi te težave. Veliko vidimo zdaj tudi na spletu, da je tudi čas ali trenutki, ko smo skupaj, situacije, ko se ljudje hočejo ločiti. Ne delajte tega. Ta čas skupnosti naj bo priložnost, da se soočite sami s sabo. Da resnično, namesto da bi podirali odnose, z Božjo pomočjo gradite odnose. In vsi skupaj se povežimo, zaupajmo Bogu in gradimo odnos z njim. In notranji mir bo izpolnil naše življenja v teh težkih trenutkih, da bomo lahko v miru in radosti šli tudi skozi to težavo. Ostanite zdravi in močni v molitvi. Čau.